jesam došao iz Gornje Savinjske doline, iz Gornjeg Grada, sam transportovnik, delom poljoprivredne stvari, uporabne izdelke, iz ljesa, mišljene igre, jedno ostavljeno na delo, ne. Da sam pa prvič na vašem sejmu tle v Bistrici v Sofiji, ne. Hodim pa v posredo že kar nekaj let, ne. To je kar blizu, ne. Tako da je zanimljivo. Super, hvala. Je ročno delo, ne? Tega dobiti ne dobiti nekje razen pri nas, ker dejansko druga so bolj kot ne industrijsko delo ali pa ne, če je ročno delo. Kako pa prihajate? Što? Što? Ja. Vsako leto tukaj? Ne. Prvič? Kakšne so vaše pričakovanja? Tukaj. Že v meni to povrežim. Kaj pa kupci, se kaj ustavljajo pri vas? Ja, malo. Gledajo. Gledajo. Ja. Se bo. To je pa več namensko orodje.
če bi prišel, ne? Pa je rekel Janša. No, jaz imam tukaj ekipo, ki kuha v šotoru, tako da vas prosim, da jih greste bodrit. Bi bil tudi vesel, če kupite golaž, ker vaši prispevki bodo šli za večje pokojnine. Enostavno drugače povedano, plačevali boste za svojo rič. Jaz sem vesel, da vas je prišlo v tolikem številu. To je priča, da ima SDS dobro podporo. Jaz sem pa vesel zato, ker bomo prodali golaž. Imeli bomo večji dobiček, s tem bomo imeli večjo blaginjo in končno bom lahko šel v planico na tvoje stroške. Drugače, bi še samo dodal, da mi je zelo všeč, da imamo tudi snemavca, ki se osebno zauzema za dober kader. Hvala lepa, da me snemate. V Evropi je to 2000 evrov. Da ne govorimo o Finskem, kjer je to 2 milijona. Ja, se rekla Janša, veš, Janša je zmrzit, dok uvik, ne? Se htela pečeta povabit, ker toti človek je brezposeljn. Pa lahko bi golaž tu kuhal, ne? Bi ga lahko dali župani v ekipo. Je rekel Sašo peče. Spoštovanje, hvala lepa za to povabilo. Ampak ocenjujem, da moja lepota lahko zaslepi lepoto županu. Hvala lepa. Rekla, ja, to je bilo pa res hodiče obožalstvo, če bi vas tako zaslepilo, ne? Ja, ne, župani slabo smo bili uvrščeni, ne? Rekla, peče, pa kaj vi delate zdaj, ko ste? Niste več poslanec, kaj te delate? Je rekel, peče. Spoštovana, Tončka, ocenjujem, da človek z mojo lepoto ne rabi življenju delati ničesar. Jaz sem enostavno lep in sam sebi zadošten. Hvala lepa. Jaz bi tega hudiča rada videla, kjer se vstane po noči, da mi že penzijo zmatra. Da prijem jutro, je imel, zato imam take očale, da prijem na banko vsaj nule vidim. Rekla, gospa, pa kak je to možno? Mi morate te nule vzadi za enko dati, ne od spredi. Rekla, teta, tak to ne gre. Sem pa vprašala gospoda Bučarja, kaj nam upokojencu še ostane te tako penzijo v Sloveniji? Je pa rekel Bučar. Tako bo povedal, ne? Koga lahko rečemo, kaj vam ostane? Jaz mislim, da še edino, kar boste imeli upokojenci, je pasirano, ne? Ker za zobe ne vtemel denarja, ne? Hudiče bo res. Ja. Ampak kaj si moreš? Stari smo, ne?